53 ur in kar 200 tisoč zamahov. 64-letna Diana Nayden je premagala razdaljo med Kubo in Florido in pri tem priplavala kar 166 km, ne da bi bila s kletko zavarovana pred morskimi psi. Diano je na cilju vidno izmučeno in opečeno pričakala množica navijačev. Zdržljivostna plavalka, ki je po dvigu v petem poskusu le uspel, pa je vsem sporočila, da naj v življenju nikoli ne odnehajo.